Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moj dragi, sledite svojemu srcu, ste v svojem sijaju, ste res polnosti in pristnosti, to, da ste danes zaživite še bolj pristno, ker ste unikaten delček vesolja in s tem, ko ste vi sami, izražate in dopolnjujete vesolje, ki bi bilo brez vas nepopolno. Nekaj se želi izraziti kot to, kdo ste, zdaj pa to cenite, zdaj pa to praznujte, zdaj pa to slavite. Res ste čudoviti in popolni že točno zdaj, kot ste. Zdaj pa izražate to ljubezen, ki jo imate v sebi navzven. Izražate to veselje, ki ga imate v sebi navzven. Zaživite polno, zaživite pristno. Sledite svojemu srcu in res sledite svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell. Povežite se z vašo notranjo naravo in pojdite kar v naravo, ko ste v naravi. Lažje slišite glas svojega srca. Se lažje povežate svojo dušo, ste lažje to praznovanje življenja, slavljenje življenja in bodimo srečni, da smo tukaj, kot smo zdaj, močni kreatori smo in bolj, ko smo v svojem srcu, bolj, ko smo v svojem centru, bolj pristno živimo, bolj smo močni kreatori, kajti naše srce je magnet za vse to, za vse vibracije, ki jih imamo v srcu, jih potem privlačimo. Torej, dvigujmo še bolj danes našo vibracijo, s tem, da izbiramo še malo več sreče, s tem, da izbiramo še malo več veselja, s tem, da izbiramo še malo več polnosti in pristnosti. Upam, da že imate pripravljeno svojo kavico. Čin! Danes pa je espresso za dušo iz moje nove knjige. Torej, pozitivne misli za vsak dan. Od Louis LeHay s prijatelji. In odprlo se mi je na taki lepi strani. Imate občutek, da ste na svoji poti obtičali, slavite to, slavite spoznanje, da je vse relativno in da ste se morda morali ustaviti za to, da vas drugi lahko dohitijo. Ali zanikate njihovo udeležbo v tem, kar ste ustvarili? Chiron. Nič ni obstajalo v preteklosti, česar sedaj ne bi mogli spremeniti. Ustvarjajte tako preteklost kot prihodnost, torej ustvarjate tudi celotno sedanjost, če tudi se vam stvari zdijo nespremenljive. Kron. Up. Imejte sočutje do otroštva svojih staršev. Spoznajte, da ste jih izbrali zato, ker so bili idealni za tisto, kar ste se morali naučiti. Oprostite jim in jih osvobodite. Louis LeHay. Ni to lepo, to je čudovito. Vedite, da je vaša starost ravno prava. Vsako leto je nekaj posebnega in neprecenljivega, saj ga boste živeli samo enkrat. Sprijaznite se s staranjem. Louis LeHay. Bistvo vesolja se odraža v neštetih oblikah fizičnega sveta in vsak vaš delec, vključno z vašo dušo, mislimi, čustvi in telesom, je del tega bistva. Dr. Wayne V. Dyer. Delajte se, da imate vse, kar si želite, na dlani. Verjemite, da ste vse, kar ste iskali, že dobili, da obstaja v duhu in vedite, da bodo vaše želje izpolnjene. Jaz sem kar vravljince dobila. Dr. Wayne V. Dyer. Enkrat, če bom to preberem. Delajte se, da imate vse, kar si želite, na dlani. Verjemite, da ste vse, kar ste iskali, že dobili, da obstaja v duhu in vedite, da bodo vaše želje izpolnjene. Dr. Wayne V. Dyer. Tako, to je bil ekspreso za našo dušo danes. Lep, čudovit, izjemen dan. Sledite svojemu srcu.
spodbudite čim bolj vibracije vašega srca in seveda sledite svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell. Izbirajte še malo več sreče zase, izbirajte še malo več veselja zase, izbirajte še malo več radosti in zares zaživite polno srečno, bogato življenje, bolj in bolj in bolj. Lep, čudovit, izjemen dan in seveda prisluhnite svojemu srcu. Adijo, čau.